Preden preidem na temeljne pogoje, je potrebno še povedati, da smo podali tudi neko skupno oceno potreb po storitvah v skupnosti. In sicer smo nekje na nek način skušali priti do števila oseb v starosti med 18 in 65 let, ki bi potrebovali storitve v skupnosti, nismo pa ocenjevali, v kakšnem obsegu bi potrebovali te storitve. Predvidevamo, da bi vseh oseb, ki bi potrebovali storitve v skupnosti, za potrebe deinstitucionalizacije bilo okoli 15.000, v starosti od 18 do 65 let. In ta naš izračun na nek način sovpada tudi z izračunom, ki smo ga dobili od Vita Flakarja, ki pripravlja podobno poročilo za ministrstvo, s tem, da ne bo omejeno na število uporabnikov oziroma na starost uporabnikov, če se ne motim. V to število 15.000, da še povem, so zajete tako osebe, ki so trenutno v institucionalnem varstvu, kot tudi osebe, ki živijo v skupnosti, pa nimajo na voljo potrebnih storitev in podpore. Jaz se to pravim, tisti, ki so že doma in večina teh, ki je doma, v najboljšem primeru dobiva kakšnega od možnih denarnih dodatkov, to je dodatek po zakonu o socialno-varstvenih prejemkih ali dodatek po zakonu o družbenem varstvu ali dodatek po spizovski zakonodaji za pomoč in postrežbo. In nimajo storitev, temveč za njih skrbijo družine in družinski člani. Verjetno se bomo ponavljali, ampak mislim, da ni odveč, če še enkrat ponovimo v bistvu osnove, ki morajo biti izpolnjene, da se procesi deinstitucionalizacije začnejo odvijati. Prvo, ne bom rekla prvo, drugo in tretje. Vse te stvari morajo potekati sočasno. In ne moramo čakati v neskončnost, da bojo vsi ti pogoji do popolnosti urejeni, da bomo začeli z procesi deinstitucionalizacije. Za nastanitev, za življenje v skupnosti je treba, tako kot je že prej Darja omenila, jaz bom pa še ponovila, treba je povečati začasne namestitvene kapacitete, treba je ustanavljati trajne nastanitvene kapacitete v skupnosti, treba je za realizacijo pravice do lastnega stanovanja zagotoviti dovolj individualnih stanovanj in treba je preveriti tudi morda še kakšne nove možnosti ali pa stare možnosti, ki niso bile dobro izpeljane ali pa nadzorovane, kot na primer preverjanje možnosti nastanitev v drugi družini oziroma nadomestna družina, ki bo usposobljena za to in bo ob tem imela vso potrebno podporo. Osnovna sredstva za življenje v skupnosti. Velik strah ljudi, tudi tistih, ki živijo v inštitucijah, je, da če bojo odšli iz inštitucije, da bodo lačni. Da bodo lačni in da bojo prepuščeni sami sebi. Rešiti bomo morali vprašanje osnovnih sredstev za življenje v skupnosti in sicer tudi na način, da vkolikor oseba nima lastnih dohodkov oziroma njeni dohodki ne dosegajo minimalnega zneska potrebnega za življenje v skupnosti, je potrebno skozi spremembo zakonodaje ta sredstva zagotoviti. Ena od načinov je tudi zvišanje varstvenega dodatka, drug zakonodajni predlog je sprememba zakona o novi zakon o socialnem vključevanju, stari zakon o družbenem varstvu težko telesno in duševno prizadetih oseb, če se ne motim. Potem zelo pomembna stvar pri osnovnih sredstvih za življenje je tudi v bistvu delo na fleksibilnosti statusov. Imamo različne statuse, tako invalidnosti kot po različni zakonodaji, ki v bistvu na nek način ljudem ne dovoljujejo in jih omejujejo pri tudi nekem vstopu na trg delovne sile. Tudi če bi si ljudje želeli nekaj delati in so za to usposobljeni, si ne vstopijo na trg delovne sile, ker se
pač bojijo, da ne bodo zmogli delati 8 ur, pa bodo potem izgubili še tisto malo, kar so prej imeli, če poskusijo. Treba je vzpodbujati vključevanje oseb v redne oblike dela, in to vključevanje v normalnih delovnih okoljih, vključevanje s podporo in ne glede na to, za koliko ur se želijo in so zmožni vključevati. Nabor potrebnih storitev. V mreži smo skupaj z članicami na nek način se že večkrat in v okviru več dokumentov se tudi pogovarjali o tem, kaj bi bilo potrebno, da se izvaja v skupnosti, da bi osebe imele vso potrebno podporo, da lahko živijo v skupnosti. Prva je seveda nastanitev v skupnosti, kjer so pač predvidene različne oblike. Od stanovanjskih skupin za dolgotrajno podporo, prehodnih stanovanjskih skupin za največ 3-letno podporo, od stanovanjskih skupin za urgentne namestitve ali pa tudi za začasno razbremenitev družine, do preselitev in podpore pri preselitvi iz institucij, do individualnih bivanjskih enot in nadomestnih družin. Osebna asistenca, morda pač ne bom se dolgo ustavljala, mislim, da smo že večkrat povedali, gre za pomoč pri vsakodnevnih opravilih za osebe, ki potrebujejo kontinuirano pomoč v večjem obsegu. Psihosocialna pomoč, svetovanja, tako osebno po telefonu, kot za uporabnike, svojce, bližnje, vodene skupine za samopomoč, s podporo za uporabnike, svojce in bližnje, uporabniške skupine za samopomoč, skupine za samopomoč svojcev in bližnjih, programi vseživljenjskega učenja, programi ohranjanja veščin, znanja in pridobivanja novih veščin znanja, vrstniško svetovanje in tudi supervizija ter svetovanje za nadomestne družine. Pomoč doma. Pomoč doma ne bi vključevala v bistvu pomoč na domu za manjši obseg potrebe po pomoči pri dnevnih vsakdanjih aktivnostih. Potem individualna podpora. Gre za podporo pri upravljanju vsakodnevnih aktivnosti na domu ali pa zunaj njega in gre za individualno tudi za možnost individualne podpore na daljavo pri zdravstveni oskrbi, na primer. Tudi to je ena od članic mreže povedala, da bi v bistvu pomenilo veliko razbremenitev osebe. Individualna podpora, seveda ne samo uporabnikom, tudi družini in svojcem. To pomeni, da tisti, ki podporo potrebuje, ali gre to za urejanje nekih vsakodnevnih stvari, ali pa za karkoli drugega, ima neko podporno osebo, ki jo v vsakem trenutku lahko prikliče. Spremstvo. Gre za spremstvo pri vsakodnevnih aktivnosti izven doma. Jaz tudi ne poudarjam, za katero ciljno skupino katera storitev je. Ker ena storitev je lahko v bistvu za več ciljnih skupin, ena pa samo za eno ciljno skupino. Gre za storitve, ki so potrebne v skupnosti, kot zato, da imajo ljudje možnost izbire in ne glede na to, katera, ali so to starejši, ali so to otroci, ali so to osebe z gibalno oviranostjo, ali so to osebe s težavami v duševnem zdravju. Prevozi, pravica do mobilnosti. Gre za potrebo po prevozih zaradi odsotnosti javnega prevoza ali pa zaradi tudi neprilagojenega javnega prevoza ali pa tudi zaradi nemožnosti uporabe javnega prevoza. Potem programi oziroma storitve zagovorništva, samozagovorništva in pravne pomoči. Gre za pravico do varstva pravic, potem programi dnevnih centrov, pravica do socialne vključenosti. Dnevni centri, ne samo druženja, kreativnega preživljanja prostega časa, temveč dnevni centri socialne vključenosti, učenja socialnih veščin, vključevanja v širše družbeno okolje, pridobivanja novih znanj. Tudi pri dnevnih centrih se pojavlja
Nekatere organizacije imajo svoje dnevne centre, lahko bi pa obstajali tudi občinski dnevni centri, ki bi bili namenjeni vsem, ne glede na vrsto oviranosti, pa bi se potem, posamični dnevni centri ohranili samo za, bili na razpolago samo določen del časa, ali pa osebje, ali pa skupaj. Zelo pomembno, pomoč na delovnem mestu in pri zaposlovanju. Tako kot sem že prej povedala, potrebno je delati na vključevanju oseb v redne oblike dela. Potrebno je poiskati, kaj ljudje radi delajo, bi želeli delati in zmorejo delati in v kakšnem obsegu to lahko, ter s kako podporo to lahko počnejo. Samo tako bo v bistvu socialno vključevanje sploh izteklo. Nekaj od možnih storitev pri temu je individualna podpora na delovnem mestu, pomoč pri iskanju zaposlitve, pridobivanje novih veščin, mentoriranje pri zaposlovanju in tako naprej. Gre za podporo v obsegu, kot jo človek potrebuje, in v trajanju, kot jo nekdo potrebuje. Zdaj se recimo včasih veliko dela na temu, da oseba dobi delo, potem pa nima nobene podpore pri temu, kako v bistvu naj to delo obdrži ali pa kako naj rešuje probleme, ki pri temu recimo nastajajo. Zelo pomembna stvar so tudi krizni timi, krizni centri, krizni timi za pravico preživeti duševno krizo na domu. Krizni timi kot program ne obstajajo in se ne izvajajo, se izvajajo samo, so se v preteklosti, vendar nikoli kot plačan program, ampak se vedno v bistvu na nek način samoiniciativno oblikujejo, ko se recimo in če ima oseba to možnost, da se oblikuje za njih. Krizni timi, krizni centri in regionalni centri za skupnostno psihiatrično obravnavo, to so že preverjene stvari, za katere bi bilo treba samo razpisati programe in jih spraviti v izvajanje. Mi smo tudi v bistvu pogledali, kateri od teh programov se že izvajajo kot programi NVO-jev in smo ugotovili, da v bistvu skoraj vsi od 1 do 9 oziroma delno tudi 10, razen pod 1, B, C, D in G, se izvajajo sedaj že v obliku socialno-varstvenih programov. Problem pa je, da je število mest v teh programov omejeno, kar pomeni, in da to niso, še vedno te stvari niso pravica posameznika in zato zopet poudarjam. Za že preverjene storitve, ki jih nevladne organizacije izvajamo že vrsto let, je treba nemudoma spremeniti zakonodajo na način, da postanejo storitve, se pravi, da postanejo pravica posameznika in da se o njihovem, uporabi ne odloča, a je še kako mesto frej, a imamo še kakšno uro frej, a se da še koga stisniti, mogoče bi pa povečali stanovanjsko skupino, pa jih bo not 4 namesto 3 in tako naprej. Za programe, ki pa se še ne izvajajo, to so programi deloma 10 in do 13, je pa treba nemudoma razpisati. Razpisati je treba jih kot socialno-varstvene programe z namenom preverjanja, sam ne na način, da bojo eksperimentalni programi ali pa ostali, tako kot je bil tudi od JHD-ja Neodvisno življenje hendikepiranih, mislim, da so kar 6 let imeli oznako eksperimentalni programi, zdaj imamo pač oznako verificirani socialno-varstveni program, pa mreža javnih socialno-varstvenih programov, ampak še zmer pa to ni zakonske osnove, ki bi v bistvu osebno asistenco določala kot pravico. Za eksperimentalno fazo je treba v bistvu vzeti krajši čas, treba je pa imeti izdelane metode evalviranja in vrednotenja, da se vidi, kakšne oblike storitev potrebujemo in v kakšnem obsegu. Naprej, potrebno je tudi v bistvu razpisati
pilotne projekte konkretnih preselitev. Deinstitucionalizacija, tako kot sem povedala že na začetku, ne moremo čakati na to, da bodo v popolnosti izpolnjeni vsi pogoji. Kajti ne družba, ne lokalne skupnosti, ne stroka, nihče ne bo nikoli 100% vnaprej pripravljen, da bi do neke varne preselitve ali pa ne prišlo. Treba je stvari delati sočasno in začeti v bistvu tudi že za pilotnimi preselitvami. Mi predlagamo, da bi se v naslednjem letu že začela pilotni projekti preselitve za 150 uporabnikov. Od 4100 uporabnikov pomeni je to koliko procentov. Dobro, moramo začeti. Ne moramo zdaj porabiti naslednjih 5 let, da bomo usposabljali družbo in pripravljali teren, ljudje pa še vedno ne bojo imeli možnosti izbire. Dodala bi še to, da smo v mreži in tudi v bistvu skozi rezultate te raziskave videli, da je nujno, da ministrstvo svojo zavezo oziroma država svojo zavezo deinstitucionalizaciji tudi potrdi. Potrdi na način, da se preneha z novimi namestitvami v institucionalno varstvo. Da se prične s preselitvami v skupnost in da se preneha vlagati v gradnjo in obnovo obstoječih institucij. Jaz bi rada še to povedala, zakaj pravijo, sej ni možno in tako naprej. Mi se bomo trudili, da bomo naslednje leto 150 oseb preselili, jim dali vso potrebno podporo, izdelali nek sistem, institucije bojo pa teh 150 mest v trenutku zapolnile za drugimi. Potem nismo naredili ničesar. Potem to ni deinstitucionalizacija, ampak nekaj čisto drugega. Hvala.